Jezu. Aha. Ok. Mislim, da smo imeli manjšo tehnično težavco, ki pa mislim, da se je uspešno rešila. Ok, da se opravičujem, pač tako to je sodobna tehnologija, nam mogoče na trenutke dela težave. V glavnem, hodil sem bojati, zakaj garaža razprodaja, zakaj pomladansko čiščenje. Pomlad, pomladna utrujenost, vsi bi rajš, kad delali, bi rajš nekje se sončali, bili na pijački. In kaj svetujejo spletni motivatori, da pospraviš stvari, da mečkan pospraviš svoje delovno okolje, in če pospraviš delovno okolje, ponavad najdeš veliko enih stvari, ki so za prodati. In tako smo mi prišli do tega, da je fajn neko kramo, ki je ne uporabljaš, prodati. Jaz, na primer, sem ta teden prek Bolhe že prodal eno kolo, tako da se še posebej slabo počutam. Ne vem, če je to bila dobra odločitev, ampak pustimo, sem ga relativno hitro prodal. To je to in zdaj gremo naprej na še ena pomembna stvar. Jaz bi se rad zahvalil seveda bolha.com, ki sem jih poklical, če lahko mi malo kaj pomagajo, da izpostavijo te naše oglase, da jih bomo lažje prodali. Tako da bolha.com, hvala, mali oglasi, velike priložnosti, kot piše tukaj. Še ena pomembna stvar, vsi oglasi naši, danes, ki jih zdaj kle bomo izpostavili, jih boste našli na www.bolha.com, poševnica aktualno, poševnica stvar. Ali pa, če greste direkt na bolha.com, ki so kategorije, je spodaj ta zadnja kategorija, je stvar. Preprosto, sila preprosto. Če ne bodo vsi oglasi tam gor, bodo pa čez nekaj časa. To je to. Ok, zdaj gremo pa na prvo stvar. Se pravi, najprej bom sam svojo kramo prodajal, potem pa pridejo tudi gostje. Sam tok, da si zacahnemo. Sam tok, da veste, pravilo bo preprosto, po 3 minute bo vsak gost imel za predstavitev svojih izdelkov in tako kot gostje, bom tudi jaz si štopal 3 minute. Tako in zdaj, torej, česa imam povsem preveč, idem na tale, česa imam povsem preveč takih lediskov. Gre za Samsung disk, D3 neki, 3 tera, gre navaden SATA disk, USB 3.0 prenos, se pravi gre za hiter prenos, izjemno dober za backup, ali pa za povečati svoj delni prostor, če snemate videe, pa monterate, ponovno zelo hiter zmanjka prostora, idealen za to. Mi smo mečkan spremenili tukaj sistem, koliko imamo diskov vsako v svojem računalniku, pa neke NASE, pa to. In zaradi tega nam je ostal kar nekaj diskov, kot vidite, tale se je imenoval Jože, ameriško Joe, delovni B, ker je po predsednikih imamo poimenovane diske, ta je bil podpredsednik, ker je bil delovni disk B. Se pravi, je bil malo rabljen, Joe Biden je bil v času Obame podpredsednik. To je to, 60 evrov, mislim, da je pošteno, ker je malo rabljen, pa glede na to, koliko terabajt danes stane, je to, mislim, da je ene 30-40% diskont. To je prva stvar, kot ste slišali zdaj en mjavkov, kar pomeni, da smo dobili novega subscriberja, hvala tudi za to. In naslednja stvar je pa tale Adidas ura, gre za lično uro, pač odlično kaže čas, mislim, da ima ene 14 dni novo baterijo, kupljena je bila v Ameriki, se pravi ima neko zgodbo, po mojem, da v Kaliforniji, nisem pa več 100%, ampak ker ima veliko ur, tale najmanj paše v mojo zbirko in nekako bi se jo najrajš znebil. Cena je trenutno 30 evrov, ampak, če sem čist iskren, bi jo tudi za manj prodal. To je to, kar se mojih oglasov tiče. Se pravi, še enkrat, Samsung D3 3 tera disk,
Več informacij, seveda, kot sem rekel, na bolha.com, poševnica, aktualna poševnica, stvar. To je to in zdaj pa mislim, da že lahko jaz povabim prvega današnjega gosta, da se mi pridruži. Hej, prvi gost! Bravo! Meni ostaje še celo 20 sekund. Tukaj si sediš. Tako, z nami, dame in gospodje, z nami pa je eden in edini najbrž najhujši stand-uper v Sloveniji, Brada trenutno. Brada in podočnjaki. Brada in podočnjaki. Baje je celo noč spremljal Dragiča. In so spušili, ono, do 4 si zjutraj stari in pol še spušili. In tako, fuck, zakaj? Zakaj sem jaz tako glup, da grem do 4 gledat tekmo, ko imam cel dan za delati. A je to res, da take uporabne, pomembne stvari? A je res, da ti vse, da to je ampak, tvoj cilj, da čisto vse tekme od Gorana spremljaš? Ja, vidite. Čisto vse, kar je javno odigral, si pomljel. Statistike, vse. Vse poznaš. Vse. Samo bi te lahko izprašval. Čeprav, ob štirih nisem se li zabeležil, koliko imel. 27 pik se mi zdi, pa 8 asistenc, pa 2 skoka. Vse mi dam pamet. A se ti zdi, da si zaradi tega, ki je boljši človek? Ne. Ne, zakvad? Spravo, a je to hobi v... Mislim, ko bom ležal na smrtni postelji, tako kao... Okej. Okay. Bucket list, kao, okej. Okay. Vse tekme v Dragiče, checked. Pa niti ni toliko vzeva, tako je, tretjino življenja. To je kar velik, ja. Rajš spiš, mislim, rajš gledaš, kad pa spiš? Ja, ne, zelo rad spim, ampak je bi ga. Žena me zafrkne, ona je rekla, kao, ja, veš da tekma? Na sport klubu, kao, veš da tekma, tako. Pa nikoli ne gledam live, ponovadi naslednji dan storim to potegnem dol in potem lahko tudi pohitrim one neke umestne. A, pa ne tako, ker mi špila on. Zdaj je trajalo 3 ure, stari, od enih do 4 zjutraj, razumeš? Ko ne špila on, pa ko meče posto je metel gre čez prvico, pa majo, ful tam majo, to je najbolj razlagal v enem tem, koliko je dogajanja pod tribunami, ne, oni imajo ful, v tem polčasu te neke ful... Džunglerje pa vse življenje. Pa meče baby ja. Gor luft. Ok, si pripravljen, da nam prodaš svoje stvari? Sem. Ok, čaki, najprej ti naštijamo, aha, kaj je to zdaj? Aha, evo, zdaj imamo tank. Zdaj ti bom 3 minute naštival in 3 minute imaš, da spičaš. Samo? Ja, 3 minute. Oj, je stati. Imam 2 stvari. Ok, 3-4 zdaj. Ok, torej, prva stvar je tale poganjal, če ga si ga vidi. Hud. Tole zamuja tam. Pa malo zamuja, don't worry, ampak vice. Ja, takole, kot vidite, ta fina lesena izdelava. Gume, kakšne gume? Aha, niso napumpane. Okay, niso napumpane. Ampak se da na pumpa. Se da na pumpa, a jih bomo na pumpa? Zdaj? Ja. Pej po pumpo. Grem po pumpo. Ok, ja bom govoril. Ti pa govoril. Dobro, torej navy blue barva, vrhunski poganjavček. Sranje od sranja, če sem iskren, tole je neuporabno, praktično. Ne vem, kjer cepec je naredil tole tako široko, to ni za otroka starega 4-5 let, to je od otroka starega 2 let. Ti prodajaš ali... Ja, ne, ampak hočem povedati po resnici, tole je, treba, jaz bi dal dol, če bi imel caj, da se zabavljam s tem, bi dal dol tole zadevo in dal nek boljši zid zgor, neko ožje zadevo. Preširoko. In nekaj, tole tudi ni najboljše tapicirano, bi dal nekaj bolj udobnega. Torej, tole podarim. Podariš? Podarim. Podariš? Maja. Ampak mora biti tako nek razlog, mora biti ali družina, ki je v stiski, ki nima neke finance, nek invalid, nek razlog mora biti. Bova bolj po fotka. Kakšna bolana, nekaj sem, kdorkoli, ne bom dal enemu, ki ti prije pa reče, ja, jaz bi imel zato, ker ne nočem kupiti, razumeš? Ok, pošteno. Ker imaš tako takih se šverce, kao, enkrat sem delal za predstavo, sem rekel, evo, zdaj pa počastim vse tisti, ki nimate denarja za prijeti, pogledati, pa bi radi se malo nasmejali, prite. In pol ležica v folk je tako, vale, šansa za stojim kajta, razumeš, tako. Ja, tako je, tako je. To ni mišljeno za vas, ne, ampak. Ok, a bova dala to, boš po fotko dal na boho, da te prek tega kontaktira, ker imaš tam tudi podarim možnost. Ja, nekak te mora prijeti v kontakt s tavo. Ja, ima na bohi, ampak ne je bil neaktiven, se neki cajt. Ga boš aktiviral, pa bomo dali na ta sajt, se pravi, kot sem rekel, drugače, to je neuporabljeno, razen tega, da če hočete uporabno, pravim, jaz bi zamenjal tole gor, kjer je preširoko za tisto dveletno množje. To je zelo... Ok, še 40 sekund imaš za... Če imaš še kaj? Imam, imaš ja, 40 sekund. O, pa to je najpogrejša stvar. Tole pa prodaj. Wow, hudo!
tole pa prodam, to je, kole, dela, lej, vidiš, veda dela, lej, vrti se. Aha, to je električno. Do 2,5 starosti, ja. 2,5, kaj se pol zgodi, če bolje, starejši? Prepočasni. Prevelike noge. A, ne gre gore. Tako, ja, sploh če je malo večji fant, kot je najem bil, tako da, do 2,5 let je tole super stvar. Ja sem ga nafilal enkrat pre 5 leti, stari, gled, to. In še vedno. Še vedno dela, ja. Če imate ful fin parket, ni za noter, ker to znamo praske, drugače pa... Ali že ko je za kaj? Konce. Dej povej do konca misel. No, no, v glavnem, se napila, ima še polnilec savo. To je, mislim, da je no bil koliko enih 100, neki tako krok 100, mogoče kolik, malo. Da, za koliko boš dal? Povej ti. Ja, kako je, ne pol možeš da dola, 40% možeš da dola. Bom dal 60%, ajde, 40 evrov. 40 evrov, to boš tudi dal na boho, ne, da to ja. Bo tam lahko komentira. Mogoče nov še zdaj ne tako, ampak kaj boš imel čas, boš dal gor, to bom, je to. Bom. Penco, sedce še zraven, sam na hiter, povej, kje te lahko zdaj vidimo? A lahko naredimo dražbo, pa damo začetek 20, pa pol... Lahko tudi dražbo, ko moram nešto imeš. Ali pa, kje taki. Ok. Bom. Kje povej, kje te še lahko vidimo, brade še laufajo? Brade laufajo, zdaj bom, čakaj, kaj naslednja postaja za brade. Imamo... Brade.si? Brade.si, gor piše vse nastopi. Imam pa, snemam pa Rojen v jugi. Rojen v jugi snemaš? Staro predstavo bomo snemali 24. maja v City teatru. Torej, zadnja evro izvedba, bom posneli pa v upanju, da bo kakšen TV to hotel kupiti, ker za enkrat nisem se zmenil z nobenim nič, ampak ja, 24. pritekaj, tisti, ki niste gledali Rojen v jugi, najbrž zadnja šansa za vijest. Zadnja, ne, zadnja, ne najbrž. Tako kot parni valjak, zadnja, ja. Zadnja, evo roka, zadnja. Ne, ampak veš kaj je pora, mogoče za tem se pojavi nekdo, ki reče, ej, ti damo 2 jurja, priješ k nam, tako, okej, okay, nekaj zadnja. Zmeni. Hvala lepa, Perica, da se oglasil, letiš naprej na morje, kaj nekam danes ja imam na nastop v Ankarano, tako da grem dol. Kot vedno, se prav napolno zaposlen. Ja. Break a leg? Thanks. Zdaj pa pet. Ajde. Hvala lepa. To je to. Vsi to kamo pri tebi? Ja. Ali mislim, kaj? Vajem, da moraš to še mogel sam prodajati, pa, ja. Lahko ti jaz, a ti jaz? Dej ti, prosim. A ti, ajde, ker si, hvala ti. Ampak ti dam procente. Zmenim, koliko? 5, 10? 10. Zmenim. 20. Ok. 30, ok, če ustraješ 30. 30, zmenim. In kdo je naslednji? Rahela! Julia! Ej, že Rahela, čakaj, zdaj bom se premislil, ne, delamo se, kaj da je nič. Ok, dame in gospode, z nami je dizajnerka, igralka, improvizatorka, učiteljica improvizacije in nasplošno čudovita oseba, dame in gospode, Rahela Klopčič! Manjka nam, kada en um gumbi bomo imeti za aplauze. A ja. 14-6 ur, ja. Ok, Rahela, kar takoj greva na prodajo. Čak, jaz ti bom naštimo 3 minute. 3, 4, zdaj, evo, 3 minute laufajo. Ok, jaz imam očala. Očala? Polis. Policijska očala? Policijska očala, ja. Se hecaš? ne, se niso, ampak drugače so korekcijska očala. Ok. Zdaj imajo not eno ful tako specifično dioptrijo, kaj je moja dioptrija. Lahko probam? Ja, lahko, valjda, dej. Jaz imam tudi specifično dioptrijo. Ok, pa lahko, tako, moj pogled na svet. Dobiš. Meglenje. Ja. Meglenje je pa cilindro. Tako je me začela glavo. Ja, ja. Ne, se ne, se čist dosti okej. Okej. Ja. To, meni se zdijo super. Ja, se so. A mi pašajo? Ja, cool so. Ampak to je zato, ker meni se paše. A mi že je zato, ker so očala tako dobra? Po moje. Okay. Sam drugače v bistvu ne bi bila namenjena ženski, ampak kakor vidim tle na tep, so kar cool, no. Ja. So lahko tako unisex. Unisex ja, očala. Ja. Čakva še rabva, lep, spoleran, so kaj padla ti po tle? Ne. Nikoli? Ne, se v bistvu tudi dostih nisem ful veliko nosila, ja. Zato ker mi je bila dioptrija mičken mimo in imam zdaj nova in je mimo. Ful boljše. A to si zanalaš, kao da je malo zanimivo življenje? Ja, lovim. Ne, sam na robe sem izmeral. Povej, koliko so te stala ta očala? Tako, mislim, da 220 da je bila cena, mislim, samo kver. Yeah. Ja. Zdaj jih dam pa za 50. 50, se pravi, eno četrtino. Ja. Manjka eno četrtino ja, cene. Pa zelo so lepo ohranjene. Zelo so lepo ohranjene. Ja.
Imajo tak lep case. Še lep, lepo šatuljo. Ja, ja, šatuljo. Praktično ja. Neuničljivo, zdaj ne bom kazal, ampak res je, tudi, kaj primeš, je zelo... Tako, trpežna. Trpežna. Ja. Cunce nimaš noter, ne? Ne, to pa nimam. Zato, evo, cunco dam pa jaz. A res? Ja, in okay. Sicer od optike mali. Pač jaz tam kupujem očala in jih pol ne prodajam, zato ker očala kupljene optike mali so večna. Okay. Ampak jaz znam cunco, probi, a ni dober, a ni dober, a je. A nič ni umazana. Nič ni umazana. Ful je lepa. Tako, in damo to zraven. Ta oglas mislim, da bi že moral biti, ne vem, če je lahko prečekiram, je že gor. Kle gremo na stvar. Ja, očala so že gor. Evo, očala so na tej spletni strani, se pravi www.boha.com aktualno stvar, oziroma greste direkt, pa zadnja kategorija je stvar. Le, mama še pol, še kaj, se ti je kaj posebenega zgodilo s temi očali, Rahela? Ne, v bistvu ne. Se še spomnim, da bi bilo kaj posebenega. A se pravi, misliš, da, so, da mogoče bodo pa zdaj v novem življenju ja, doživele? Ja, mogoče komu dala nekaj tako. A so kaj zanimivega videle te včasih? Jaz sem videla kaj? No, to zagotovo, ampak ne vem, če bi delila to. Ne, ne bo, aha, no, kinki, kinki. To je to, le, tri minute so potekle glih okay. Prav. Rahela, povej, kje te lahko, a bi reklama za osebne podvige? Ja, ne vem, video me lahko ob sobotah ob 20-ih, v Kdo bi vedel. V Kdo bi vedel, seveda, midva, moja soigravka. Ja, skeče. Drugač pa bi rekla, pofrendite kot Kiks na Facebooku in tam boste videli, kar kol se dogaja in kaj mi delamo na odru. Bodte kul cool na Facebooku kud Kiks. Ja. In pofrendite in boste pa lahko bolj srečni. To ja, to. Se trudimo zabavati ljudi. Rahela, okay. Thanks in srečno, da pač uspešno očala dobijo nove oči. Ja, ok. Super, hvala. Ja, zanimivo, zanimivo, zanimivo. Kar ne neha se. Kdo je nasleden? Oh, dame in gospodje, stand-uper, scenarist, režiser, improvizator in nasploh izredno cool oseba, Saša Strje, plesavc, pozdravil sem te. Plesavc je rekel. Sašo. Ko si lahko pozdravil, stari? In bivši profesionalni plesavc, Sašo Strje. Tako je. Čeprav, kaj ti osebni piše? Kaj mi na osebni piše? Plesavc, valjda, to je. Saša ti piše. Saša, meni osebni piše Saša, res je. V resnici sem Saša Strje, gost sem vam ljudje, se opravičujem Slovenija, se opravičujem svet. To je tako, kaj da bi jaz rekel, da sem Joco. Ti govoriš, da sem Joco. Ja, pustimo to. Sašo, kaj imaš, kaj si prinesel za prodati? Aha, aha. A ti imaš pa že nekaj pripravljen, tukaj, okej. Kaj sem prinesel, čakaj, kje sem? Ja. Se pravi, nekje do, aha, okej, okay, gremo ena pa pa. Opa. Čim bolj tukaj ga? DeLorean, kje ga moram tukaj? DeLorean, loga tudi bliži prineseš. Aha, aha. Bom jaz handlov, aha. Torej, govorimo o avtu iz filma Back to the Future. Ena. Aha, to je enka. Back to the Future, tako. Sredo, klesta, to se spomne, ker sta mogla strelo zaklopati na... To je na čudov, unkabel. Je super, en dober film. Je odličen film. Steven Spielberg to režiral. Je, res je. Christopher Lloyd je men car. On je fantastičen. Ja. On zdaj izgleda isto star, kot takrat, kaj ti je igral, kaj so ga toliko postarali. Ja. To je DeLorean iz Back to the Future 1. Kva še en? To je DeLorean, to je isti DeLorean, sam ta je iz prihodnosti. Iz prihodnosti? Aha, ta ima že nek nov ta reaktor. Ta ima on, veš, kaj so banano. Banano, olupak. Ja, ja. To je iz Back to the Future 2. Wow. Ja. Poglej, levi vrata se odprejo. Ej, nač nismo štopali. Kaj? A ja? Dobar, nač kot bil. Ja. Vidiš, noter imaš vse lepo, še ti za poklicat v... prihodnost. Prihodnost, mislim, za nastal čas. Okej. In... What? Kaj? Ma, trojka? Ja, trojka, stari. A, to je pa te gume, tabele, pa, ja, oni so, to je pa divi zahod, ne? To je pa divi zahod, tako. To je pa vlak, jih je tle le porival. In to je Back to the Future 3, stari. Kaj, vlak jih je porival. Vlak jih je porival. To lahko, life je. Ne moramo tega rezati. Daj mi povej, se pravi, to si sam sestavil. Ne, si to, sem kupil, tako. To sem kupil narejen, tako le. Ja, mislim, ene minimalne stvari se tle razstavijo, ampak... A pa si tako totalen fan Back to the Future? Sem dost fan Back to the Future, mislim, kdo ni, ful dobri filmi so, otrok sem jih gledal, bil sem fan. Zakaj prodajaš to?
Zakaj prodajam to? Zato, ker sem, imam že kar dolg časa to v svoji lasti in se mi zdi, da mogoče... lahko srečo še koga drugega. Tako, tako. Kakšen plemenit cilj? Vem, ja. Sem kar dober človek, kaj ne rečem. Ja. Tle ne, nekaj se odlomil. Zdaj sem šla. A si ga zdaj razgubil mogoče? Ešte ne vem, mogoče. Ali je pri transportu? Mogoče, ja. Bom poiskal. Verjeti ja. Ne v vrečki. Če ne... Aha, ok. Izredno pomembna stvar. Sašo, koliko ceniš tile? A jih skupaj prodajaš ali vsakega posebej? Prodajam jih skupaj kot... kot celoto. Tako a ne bi rad, da grejo vsak zase? A veš kaj je? To je, smatram jih kot isti avto v treh različnih časovnih obdobjih. Tako da če gre narazen, ne bi prostor pa čas uničimo. Tako da jaz bi... da bi lahko razpada? Ja, jaz mislim, da... Tega nočemo. Tega nočemo. Tega nočemo. Koliko jih pa cenam? A veš kaj je? Rekl sem, da lahko, da se čisto po dogovoru zmenimo, kdor hoče, dajte mi povedati, koliko bi dal za to. In karkoli boste dal, bom jaz, mislim, ne bi zares tega naravno. Boš dal, kaj dal. Dobredeljne namenje? Ja, botrstvo bi dal. Botrstvo, okay, ja, botrstvo je kul, tako da karkoli date, karkoli se vam to zdi vredno. Bom pa tako rekel, da to je, mislim, jaz sem to imel kar dolg časa na svoji polici in kaj ne rečem, A ta bebe so nore. A so res? Ja, ta avto, ja, bebe so nore na to. No. Če, a so res? Če beba vidi to na tvoji policiji, stari... Sam, če so premlade, že ne poznajo. To je ja. Za tiste, kaj te starejše, ne bi, bebe. Premladih bebe. Ker tu, kjer ga leta je bil ta zadnj? Ta zadnj, ne vem, to je vse 80-90, stari. Ampak vse to vrtijo te filme skozi, stari. Tudi kako Home Alone, vsi imamo Home Alone. Pa je bilo tudi ful časa nazaj. Ama, a ja kanal kupo pa zdaj vrti? Ne, ne? Ja, mislim... Vsi poznamo te filme. Ja, ej, to je to po mojem, zato ker si, smo malo prepozno štartali. Aha, kolikor, to boš zbiral pol in pa boš nekomu dal. Aba, ja. Aha, sem super. Če hočete kar kol date, on, ki bo največ dal, vzamem, dam ta denar v botrstvo. Tako da, če ste dobri ljudje, pa če bi radi imeli tri fantastične delore. Zdaj bodo ostali spadali kar Čehi, ki ne bodo dali dobro delo. Ja, malo sem bil krasen. To je kar tako. Ok, Sašo, kje te lahko vidimo v naslednjih dneh? Kje me lahko vidite? Lahko me vidite na nastopih. Lahko kje? Ja, še zdaj na pamet, ne vem. Ne veš? Ja, stand up bom bo sliko. Sliko prej, kam gre, imaš še na osebno stran, Saša Stare.si. Ja, na Facebooku me lahko. Na Facebooku? Pofollowajte me, mega frenda, če ga ne poznate. Ne zato, preveč ljudi me je že pofrendali. O, zaprt, pom profil, Saša Stare, pom profil, imaš pom profil? Ne, ja, mislim skor, ne moram vseh sprejeti, ker so me že zdaj pofrendali, ja. Pa mi je full bad. Ampak če me pofollowate, boste lahko komentirali. Ne, pa ni bad, jaz sem pa začel cancelat folk. Ne, jaz pa ne, smo prvi ljudi. Ti boš reči, jaz tudi. Jaz tudi. Jaz sem rad, veš kaj vam jaz najrajš? Jaz sem najrajš YouTube followerje. Čak ti bom pokazal. Subscriberje. YouTube subscriberje. 8000. Njih imam najrajš. To je res. Njih imam najrajš. Oni zdaj le gledajo. Oni zdaj gledajo. Oni zdaj gledajo sebe v bistvu na nek način. To je tako meta. Meta. Wow. Daj, koliko nas gleda? 174. Nice. Good. Ja. Nekje. Ja, škaj, v 12-ih so eni še v šoli, verjetno. So jih veliko njih je povedali, da bodo v šoli. Ah. Pripričan sem bil, da bodo lahko gledali. Ampak dobro, pustimo to. To. Super, se pravi, pofollowajte ga, ker friendat ga ne morete, ker je Saša stare poln profil. Lahko če bi še en drugi profil odprl. Probi no. Drugi, če imaš res rad, če imaš ljudi res rad, boš najedno. Če me pofollowajte, lahko komentirate, se pogovarjate z mano, lajkate, vidite vse, kar objavljam. Followanje je isto kot friendanje, sam da pač je neomejeno jih. Sašo, Jože, hvala lepa. A je Milc kle? A ješ, da ne vem. Milfus! Mile! Ja, zdaj pa sam še eden je izredno pomemben gost, ki pa, kot običajno, daj ga prosim poišč. Mileta, kaj mi lahko v tem času? Imate kakšno vprašanje? Evo, da malo pogledam, kaj kaj četate, legende zame, tu danes sploh ni šole zame, ni šole. Ok, upam, da ne zalivate. Potem pa garažna razprodaja. Ok, ko je še Brganta, ne bo. Ne, mislim, da prije znam še Miladinovič. Res je. Če beba vidi to na svojo politiko, boš imel potem bolj, ko ne roke uporabljal za... Aha, Blaž meni, da tele avtomobilčki ne... da ne pripomorejo k lažjemu osvajanju deklet, pač pa ravno obratno. Najdel sem ga. Ja? Bo pa šel zdaj. Aha, ampak ni še, ni te dela še. Prihaja, ne, Sašo sice še kle za ta cajt. Ok, sprašuje, ok. Ja, lahko kaj Sašo da vprašate. Kaj? Pipce, imate kakšne nože? Nožev zdaj ne bomo prodajali,
Zakaj ni prodal letne karte za fitness? Sašo, ampak, a imaš ti letno karto za fitness? Čak, kdo je to Žraj napisal? Žraj, vem, da imaš stvari za delati. Ja, lahko zdelaš. A to ste vsi zbrani. Ja. Čisto vse ni. Sašo je ful cool. Hit Radio Antena. A, ja, Radio Antena. A to imaš, koliko ti zdaj to plačaš? Koliko njim plačam? Yeah. Ne, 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 enkrat sem na Radio 1 name dropal Radio Antena, pa imajo. Na steni me imajo, stari, čak sliko imam. Nice. Jaz sem povedal bolha.com omogoča današnjo živo stvar. Zelo smo hvaležni bolhi. Na bolho dajte oglase. Jaz sem recimo ta teden prodal kolo in sem ga imel na vseh možnih oglasnikih. Prodal sem ga fantu, ki me je našel prek bolha.com. Živa resnica. A res? Malo mi je žal, da sem kolo prodal, to stari. Prehiter sem ga prodal. A res? Mogoče bi ga, mogoče za one stvari mogli bolj počasiti, ne vem. Ali, to je Radio Antena. Radio Antena je tale slikca, jaz to bom se videl. A se bo videl, da pogledamo. To je na steni me imajo. Ej, plesni čili, ajde. Zakaj jih ne prodaš? Kaj? Znaš kaj, zato kaj mislim še uporabljati? Mislim še plesa. Ja, čakamo te. A ti lahko čist by the way še eno hudo stvar pokažem. Ok, hvala Sašo, da si bil, še, da si bil filler. Filler za vmes. A, besa smo stareta. To je kar smešen. Ej, fajn bote, folk, čau. Čau, in z nami je eden jedini. Ja, zdravo, zdravo. Direktor, kreativni direktor, igralec. Seznam se kar nekaj. Oglaševalec. Oglaševalec, prijatelj. Prijatelj, brat. Ocenjevalec. Gostilen. Ocenjevalec gostilen. Ja. Nisem ocenjevalec, jaz sem obiskovalec. Obiskovalec, pogosto obiskovalec gostilen. Pogosto obiskovalec gostilen in vse to sem zabeležil v bistvu v eni knjigi, ki bo zdaj prišla, to smem povedati. Smeš povedati, ja. A ja, to ni RTV Slovenija, te lahko reklamiraš. Lahko poveš, reklamiraš. Ja. Ljubljana Well Done. Kaj si prinesel prodati? A ja, Ljubljana Well Done, Ja, Ljubljana Well Done sem, pač posledično, ker sem toliko obiskoval gostilne, ja. Sem toliko enega znanja pridobil s tem, da sem lahko knjigo napisal temu. Ja. Aha, se pravi, si dejansko, kot je mama govorila, pa Marka, ja, ti boš stran vrlo, življenje, ja. V teh gostilnah samo no, stopaš. Sedi, na koncu konca se bo ne, to, mama. Na koncu se bo to obrestovali. Ok, super. Kasper, okay. Ni izkamer za prodati? Ja, za prodati imam kosilnico. Aha. Ja. Kje pa imaš? Ja, od spodje, na vrtu. Na vrtu ja, imaš kosilnica? Ja, ne možeš, kosilnica je ta prava za travo, kosit, delujoča, na benzin dela. Na benzin dela, ok. Na benzin dela. Čak štartam, že začel, za tri minute imaš, da jo predstaviš. Aha, mislim predstaviti, nima turbopolnilnika. Je, brez turbopolnilnika. Se pravi manj žrepov. Veliko manj žre, kot okay. Običajna turbokosilnica. Kosilnica je enocilindrska. Enocilindrska, prostornina je 25 kubičnih centimetrov. To je ravno prav za kosilnico. To je za kosilnico, za en vrt primerna. Zdaj, zakaj jo prodajaš, Marko? Prodajam je, ker normalno najboljše reči, recimo, ko gledamo glase za iPhone, ko skozi iPhone nove kupujem, ne, yeah. Je vedno piše, prodajam zaradi tega, ker kupujem zaradi nove. Ker ti kupuješ novo kosilnico. Kupujem novo kosilnico, ja. Aha. Ja. In moraš najprej narediti prostor, da boš... Zakaj si želiš novo kosilnico? Kaj je s to narobe? Ja, ne, nič narobe, ampak jaz sem podvržen v bistvu novim tehnologijam, tako kot v bistvu, zakaj ti kupiš nov iPhone ali pa ne vem. Jaz ne, jaz kupujem Samsunga. Pixla. Piksla, zakaj hočeš imeti? Zato, ker pač hočeš, aha, ta ima novo, ta ima ta feature. Ne vem, jaz si želim eno z tako... večjo košaro, recimo, ki več zbere. Večjo košaro, da bi manjkrat odtresal. Tako. Tako. Ta kosilnica, ki jo pa prodajam, pa sploh nima košare. No. Nima košare, nima kar košare. Je super zmele najbrž. Zmele in ni za tiste, ki v bistvu hočejo vsake tog cajta pač, košaro, pa, prazen pa tako. Bi pa še ob tem povedal, ne, to sem prav razmišljal za tale, pri tej prodaji, da bi omenil, da ne maram predsodkov in ne maram predsodkov, da bi se zdaj, nekdo je mislil, da bom jaz prišel pa bom prodajal tukaj knjige ali pa ne vem, računalniško opremo ali pa kaj tacega, zakaj pa jaz ne bi mogel kosilnice prodajati recimo, ne? Zakaj? Imam tudi jaz svoj vrt. Imaš vrt? Imam svoj vrt, ki ga kosim. Kaj pa imaš na vrtu? Nič, travo. Travo. Ja, seveda, se travo, vse ta kosilnica je za travo. Kosilnica za travo, ja, navadna kosilnica. Navadna kosilnica za travo. Firma nis povedal. To pa ne vem. To pa ne, to vem. Pa ne, ne vem. Ne vem, ampak vem pa, da je sklicna cena 160 evrov. 160 evrov. Ja. Boš objavil na Bolhi, pa bomo dali link. Bom objavil na Bolhi. In boste našli www.bolha.com, bošenica aktualna, bošenica stvar.
Rumene barve. Rumene barve, barve je pomembno. Ne, seveda, da ni nepomembno, ker je tako se ne skrije, recimo najbolj neumen je, da imaš zelenco, da je zelena. Ne? Ja. In imaš nekje na travi in jo gledaš. Kje se spotakneš vanjo? Boh ne, da če, če celo, če bi laufala, se lahko spotakneš, pa si to, prst odbiješ. To, pa si recimo odbiješ prst pod kosilnico. Ampak taj pa tako, kamo če rad rumene točno barve tako, opozarjal naprej, opozarja, da je nevarna. Smo, pa tudi opozarjate, lej, trava, te, vrt te opozarja, pokosi me, ne? Ja, če, če je tam, ne? Če, če nekje parkirano, tako na takom vidnem mestu. Ima še to, te obrašaj, ima več nivojev za... Seveda, ljudje so samo skrljiva površina, mislim, da je šest nivojev. Šest nivojev? Celih šest, šest nivojev. Šest nivojska. Tako da v bistvu to je za vse vrste vrtičkov. Pa še neki. Ne misli, če nimate hiše pa svojega vrta, ne? Da, da, a je konc to kaj? Še 3 sekunde. Ja, kaj zdaj? Še... Dokončaj misel. Ja, ne misli, če nimate svojega vrta, da narabite kosilnice. Ma vrt vaš prijatelj, vaša punca, vaši starši, pa lahko tam misli, kaj narediš. In zdaj, ker se zaključuje, ne, bi ti še en zelo hud izdelek pokazal, ker sem včer do njega prišel. Ja. In to je v bistvu ena taka le škatljica, ki se tukaj le v bistvu takole prižge. To, da ima logotip znanga tega, kako se reče, zališče. Divje živali. Divje živali. To niti ni, nima veze, ampak je to huda naprava, da to deluje tako. Ti recimo greš, si mama Mila Žurček, ne, okay, sama, malo se da neki pivotskava, perček, to, daj mi en komad, ne. Daj en komad, ne, in ti greš na YouTube in rečeš, ja, daj mi en komad, v bistvu, ne vem, reči, da je neki... Rihanna. Ja. Umbrella. Ne, karkoli, ne. Nekaj, okay, ja. John Legend, John Legend, vse to. Ne, in rečeš, daš komad, ne. Kjeri si pa tole vrtel? Ja. Pustim, to, to, to ni history. Zakaj, zakaj ne, ti je history bila? U, ne, to ti už ima pa ne, to nima, ne, to ni history, ne, to ni history, to je samo moj favorite. Favorite, ja. Okay. Evo, pažgeš, brez da bi se ta naprava kar kol povezala s kakšnim Bluetoothom, ne, ti daš v bistvu... In takole recimo utišaš in daš na glas. Se pravi, zdaj, če bi ti s svojim telefonom prišel, kao recimo, da sem midva poznava, smisla, ne, ne, smisla. No, ampak kdo, no? Vrhunsko, ja, všeč mi je. To je to, to ti ne prostim, ne? To mi daš. Ne, to ti hvala, ne, ne, za, ne, to je kot darilo, ja, sem to darilo že dal. Ok, ja, tako. Da si lahko bil tukaj. Dobiš, dobiš. Hvala, Milfoski, kaj, se pravi, daj bo ta well done? Ljubljano well done izide uradno 17. maja, ampak pa knjiga, uradno. Bo pa, ja, knjiga bo stiskana naslednji teden in kaj bo se dal, ja, v predprodaji se bo dal dobiti za 20% niže. Kje? Pre men, bo, pre teb, kje? Pre men v pisarni pa na Facebooku. Za šankom. Ja, ja. Za, po večini šankov. Ja, po večini šankov v teh gostilah, ja, ja. Se pravi, poiščejo te najbrž na Facebooku Marko Mladinovič, ja, ja, in te pofollowajo, pofriendajo, ti napišejo message, ej Marko, kupu bi. Jaz bi kupu bi zdaj to knjigo, ki... Za koga bo ta knjiga? Ta knjiga je v resnici namenjena turistom, no, tako da če bi kdo od... Če bi kdo gosti nekoga. Če kdo gosti, recimo, da pride nekdo, pa je, ne vem, pride recimo en tip iz tujine, ki je recimo dost težaka, ne. In ti zdaj v bistvu, ok, en dan si z njim, on je pa 3 dni tle v Ljubljani, ne. In pol po enem prvi večer ga peleš nekam jest, pa tako, drug dan pa rečeš, lej, prijatelj, tle, lej, imaš knjigo, pa se notri boš videl, pa sam, najboljše, če sam raziščeš, a veš. Ja, ker sam si bolj odprt do, ok. To, pa tudi novo poznanstvo, pa tako. Ja. Super, Marko, lahko staneš z mano, ja, da še zaključiva, ja, tole. Ja. Torej, draga družba, še enkrat bi se rad zahvalil bolha.com, ker so omogočili tole posebno epizodo Žive stvari. Kot rečeno, vse izdelke, ki jih danes prodajamo, boste našli na www.bolha.com, pošiljnica aktualno, pošiljnica stvar. Sicer pa ta video, zato ker se bo to najprej še nekaj časa prodajalo, seveda, lajkajte in pa... Šerajte, recimo. In pa šerajte, ja, seveda, ja, to je važno, da ga šerate. Uh-huh. To je to, pridite skupaj, ja, skupaj zaključimo. Evo, ja, dajmo skupaj zaključati. A imamo še kakšno zaključeno misel? Pejte na Bolho in kupujte... Glejte stvar. Glejte stvar. Stvar, ja. Stvar glejte. Stvar. Pejte na Joco Hood, pejte na YouTube, utipkajte Joco Hood, subscribe. To je najbolj važno. Ker tole vsak dan gledamo, koliko je... Subscriber, 8840. Jože, zdaj sem počasi, jaz tebi začel tole zavidati, ne. Jaz sem prvo mislil, da to bo hec, da všlo tam do enih 5, ampak zdaj pa 8 julijo. Resen, resen, resen projekt. Hvala lepa. Hvala, da ste prišli. Hvala. Ja. Hvala. Hvala. To je najbolj rodna stvar. Ok, ja, to je to. Spoštovani ljudje. Hvala. Čau.
Čas, zdaj moram pa ske... Aha, prekin. Wow. To je bilo awkward. Awkward. To je dobro, to je najbolj...